Pozdravljeni vsi, hvala, da ste prišli z novinarsko konferenco Unije na Olimpije. Današnja tema ne bo od tehnike zmenila, ampak nekatere druge stvari. Pa ker bomo predali besedo glavnemu trenerju Gašperju Kordu. Bom jaz vzel še pravico za kratek uvod na sam dva stavka. Upam, da vas ni prestrašilo vabilo na tiskovko, klub ne gre v stečaj, ne menja trenerja, nič bizarnega se ne dogaja. Odločili smo se, da spregovorimo par besed o prvem delu sezone, zaključena je ABA liga. Malo bomo ocenili, kako in kaj smo zadovoljni z doseženim. Zaključen je tudi prvi del državnega prvenstva. Poleti v tistem kaosu, košarkarskem, vemo kaj vse, s čem vse smo se spopadali in po tistem smo se odločili, da bomo mogoče vsem se spodobili, da Olimpija ni v situaciji, da lahko kaj preveč govori, ampak mora več delati, odgovoriti in tega tudi držali v prvem delu sezone. Zdaj pa, da naredimo en presek, predvsem košarkarski, pa Gašper malo več o tem. Vsem skupaj hvala lepa, pa lep pozdrav. Jaz na koncu, jaz bi sicer to svečan manj spisal, pa bom strnil to, kar imam zapovedati. Na koncu sem vam na voljo tudi za vsa pojasnila, kakorkoli, bi pa radi pač po teh dveh tretjinah, kakor sam gledam na te stvari, potegnil eno črto, da vse skupaj povemo, kako sami vidimo in še enkrat jaz bi na začetku povedal, da govorim izključno v svojem imenu, se pravi iz vidika trenerja in v košarkarskih stvarih. Začel bi v eni malo daljši preteklosti, to je Eurocup v par besed. Želel bi samo povedati, da šele sedaj smo dokončno lahko potegnem črto, ko se ta Eurocup preveša v zaključno fazo, da strnemo te misli in že ko smo igrali v tej skupini, jaz sem imel nehote občutek, ko sem spremljal ostale skupine, da igramo po vsej verjetnosti v eni daleč najtežji skupini. Mislim, da smo ta teden to potrditev dobili. Trije iz naše skupine so med top štiri. Valencija, Lokomotiv in pa Hapoel iz Jeruzalema. In zdaj, ko pogledam nazaj, lahko rečem, da smo mi v Eurocupu dokaj solidno oziroma dobro popravili svojo nalogo z trenerskega. Se pravi, 1-7 na papirju sicer izgleda strahovitih in pa groznih, ampak ko to zdaj potegnemo črto, edinemu, ki je spodletel, to je Ulmu, je pa v Ljubljani izgubil. Za primerjavo, te trije klubi so v top 16 z delnim izidom 16-2, 16 zmag in pa 2 poraza pospravili z ostalo konkurenco. S takimi smo imeli opravka in v tem trenutku za stanje oziroma za ekipo, kakršno imamo mi na razpolago še enkrat, je teh 1-7 ne zgleda več tako hudih. Mislim, da smo odprožili svoj maksimum in tistim, ki so nam radi povedali, da je Olimpija v Eurocupu letos kanta za nabijanje, pač odgovarjam, da so v hudi zmoti. Kajti s temi klubi smo zgubljali povprečno za 12 točk na tekmo. Ta del Eurocupa bi jaz ocenil za neko trojko. ABA liga. Naj povem takoj, brez kakršnih koli ovinkov, s končno uvrstitvijo sem in smo nezadovoljni. To je neuspeh, 11. mesto je manj od pričakovanj. Union Olimpija nikoli ne more biti zadovoljna z takšno uvrstitvijo v tej regiji, skratka, da se drži pa repu. Jaz sam prevzemam odgovornost za to in tudi osebno jemljam to kot neuspeh. Želeli smo biti v zgornji polovici, to je 6. oziroma tudi 7. mestom bi se nekako sam potolažil. Pred samim začetkom sem rekel, 4 ekipe bojo vstopale, to se je zgodil. Jaz sem kot 5. bolj kot Cibono videl MZT v tistem trenutku po Budžetu. Sam v mislih smo imeli, da bi se lahko nekako borili za šesto mesto. In to bi jaz ocenil kot uspeh za to ekipo, ki jo imamo na voljo. Smo ogromno nihali. Od zelo dobrih predstav pa do, milo rečeno, katastrof. Recimo C9, Cibona, Partizan, dvakrat Budućnost, Mega, so bile predstave, ki bi zadovoljile tudi koga drugega, medtem ko pa recimo en Mornar, Karpoš pa MZT smo igrali tako, kakor da ne sodimo v ta rang tekmovanja.
Jaz mislim, da bi ta cilj lahko izpolnil, se pravi, govorim o tem šestem mestu, tako sem razmišljal skozi z 12 do 13 zmagami. Sam osebno nikakor ne jokam po porazu v Partizanu za podaljšek ali pa s Cedevito po podaljšku. Vemo, o kakih ekipah govorimo, ali pa v Megi, v Gosteh, kjer je izredno težko igrati. So pa ključne tri, kjer smo pokleknili in šli pod vsa pričakovanja Igokeja, kar pošem za te doma. To so te tri ekipa, ki si želi šestega mesta v tako izenačeni ligi, govorimo od 5. do 14. mesta, mora te tri tekme doma dobiti. In to so bili naši ključni kiksi. V 26 krogih smo tudi odigrali praktično 14 tekem v 5 točkah, 4 podaljške. Marsikdo nam je očitil, zgubljate za točko, naj povemo, na koncu potegneš črto 6, od teh tekem smo dobili 8 zgubelj. Se pravi, je nek balans, ni zdaj, da Olimpija po domače rečeno vedno dobi koriki, ko gre za teč tesno končnico, v bistvu tudi smo dobili podaljšek z FNP-om Karpošom, dobili smo egal tekme z Budućnostjo, Partizanom doma in tako naprej, tako da tukaj je neka stvar. Še enkrat, igra za moj okus, sama igra, Olimpija je boljša, kot pa končna 11. uvrstitev, ampak to je samo, da se malo potolažimo, da malo pojokamo, da se malo potrepljamo po rami in marsikdo, tako kot je direktor rekel, avgusta bi marsikdo podpisal. 16. avgusta, ko smo se zbrali, najbrž bi kdo bi vzel svečnik, pa bi podpisal to 11. mesto, pa obstanek. Danes, ko to pogledam, mislim in to ocenjujem kot pač neuspeh. Bi pa v bistvu trenutku rad čestitev v imenu štaba, v imenu kluba Nikoli Jankoviću za naziv MVP rednega dela ABA lige. Mislim, da je to lep dosežek. Ne samo za njega, tudi za njegove soigravce, ki so del tega in pa nas. Skupna ocena ABA lige 2, zadostno. Pokal Špari Nova KBM, prvi del. Nam pokal, ki smo ga osvojili, veliko pomeni. Dobili smo potrditev, da lahko tudi kaj osvojimo, da pač lahko izidemo iz nekega turnirja tudi kot zmagovalci. Vliva nam upanje in daje nam samo zavest, predvsem za prihodnost. Moram reči, da moje osebno mnenje je, da smo povsem zasluženo osvojili, da smo imeli enega boljših tednov. Bili smo pravi tisti teden, ostri, odločni, osredotočeni le na sami sebe. Dobro smo se tudi suprotstavili s pritiskom in to je en smerokaz za naprej. Tako da se ne obremenjujemo z neko preteklostjo in nam se pravim še enkrat, bom poudaril, nam ta logorika, men, in igralcem pomeni veliko ocena, pokala Špar 5. Z rednim delom nove KBM sem lahko zadovoljen. Pred začetkom sem rekel, da želimo kakorkoli brez zapletov in pa mirno pripluti v Ligo za prvaka. To smo več ali manj storili in to je tudi v bistvu najpomembnejše glede na sistem, ki je trenutno na voljo. Zdaj se bo začelo vse skupaj znova. Moram reči, da prvi del tja do decembra je bil slabši, skoraj 8-4. Je pa treba tukaj pač tudi upoštevati, da pred novim letom, da je bil ritem strahovit, da smo imeli večinoma oziroma kdaj 24 ur, nikoli pa več kot 48 ur za pripravo na tekmo Slovenske lige. V Slovenski ligi je Olimpija še vedno magnet za nasprotnikove košarke in grejo na polno in tukaj so se začele, seveda so se pojavljale težave, tako da smo jo v prvem delu kar dost dobro in solidno odnesli. Po novem letu smo se zaradi tega, ker se je ta ritem nekoliko umiril, smo nekoliko bolj konstantni postali. Smo imeli seveda na nekaterih tekmah težave, predvsem z pristopom in to moramo vzeti na znanje. To se je zgodilo recimo Real v Termah, pa začetek tekme s Tajfunom in tako naprej. Skratka, na določenih tekmah smo se pozabavali tudi s tem in mislim, da v ligi za prvaka s tem težav ne bo, ker bomo motivirani na vsakem srečanju in tega tudi nekako ne mislim dovolj, da bi kdo kakorkoli s podcenjevanjem krenil v kjerokoli tekmo v naslednjem mesecu in pa pol. Še preveč je teh nekih žalostnih spominov in igralci, ki so me vprašali, kdaj bo sezona trajala, sem rekel, da je v bistvu zelo lahko hiter konc. Tako da mi bi jo radi potegnili čim dalj, ampak tudi korak po koraku. Bi pa še pač
en pogled, to je pa oseben moj pogled na Ligo NKB povedal. Menim, da smo Krka, Helios in pa mi opravili, kar je bilo od nas pričakovano. Glede na to, da smo tekmovali na večjih frontah, mislim, da smo se znajdeli tam, kjer je potrebno, eni z nekoliko večjimi težavami, drugi z manj. Rogaška je za moj okus zelo rutinirano upravila zgodbo in je med čest. Zame sta daleč največji presenečeni z veliko začetnico Laško in pa Hopsi. To, kar počne Laško s tem izborom igralcev, je milo rečeno čudo. Ne samo, da je v ligi za prvaka, oni so večinoma sezone ustrajali pri samem vrhu, vodili to kolo in enostavno tudi zdržali do konca. Vsi so se spraševali, da bojo padali, oni ne padajo in to, kar se počne in tukaj moram reči moj poklon. Kdo bi si pred sezono mislil, da bodo Hopsi v polfinalu pokala ali pa tako visoko. Doma so pač zelo suvereni, tudi tam smo imeli mi in pa Krka, ki smo edini izpolzali, odšli s polnim plenom, strahovite težave, igrajo pa tako kot Laško, za moj okus eno lepo košarko, privlačno, tudi za napogled, tako da jaz jim tudi Hopsom čestitam za vse. Največji razočarani sta po mojem okusu Primorska in pa košarkarski klub Šenčur, Gorenjska gradbena družba. Pri prvi vsekakor po organizaciji, ustroju kluba, urejenih razmerah in pa seveda tudi igralskem kadru več kot sodi med čest. Tam bi morali biti in jaz jim želim samo, da ustrajajo, ker jaz mislim, da Slovenija potrebuje Koper. Šenčur je pa bil po zasedbi saj izpred začetka sezone, ko so celotno ekipo zgradili, ne zdaj s tem, kar je ostalo. Definitivno več kot resen kandidat za top 6, za moj okus so oni povsem razočarali. Vsi ostali pa so tam, kjer bi morali biti. Ocena prvega dela nove KBM je 4. Na splošno pa zaključek, pa pogled naprej. Sam imate se predstavo neke papirje, to smo vam pripravili. Igrali smo 60 tekem v 5,5 meseca oziroma v 168 dni, kar je 2,8, kar je tekma na 2,8 dni. To je za to ekipo, ki jo imamo mi, za ta roster, zdaj, ko pogledam nazaj, to je v bistvu nepojemljivo. V Evropi edino Cibona, 65 in Cedevita 63, ker so po istim tretmanom kot Union Olimpija za tri fronte, vsi ostali precej manj, pa z drugačnimi rosterji. In tukaj jaz mislim, da je to je bila za naše igralce kalvarija, psihična in fizična, nič mi ne joka. Mi smo se sami odločili, da bomo tri tekmovanja igrali. Sam vam pa povem, da to, ker čez to, ker so to šli, da jaz jim iskreno čestitam in tudi štabu, fizioterapevtski službi, vsem, ki so zraven, ker ne logistično, pa ne tako ni bilo lahko. In jaz moram biti zadovoljen ob teh številkah, ko pogledam, kaj smo mogli preigrati, pa koliko moram biti več kot zadovoljen, da sedim pred vami. In to jemljam kot uspeh, da sem preživel teh 168 dni, 60 tekem, ker slej, ker prej lahko padeš v črno luknjo, lahko se ti zalom in to pa jemljam za en dokaz, da se pač določene stvari tudi lahko zmorem. Še enkrat bi čestitil sodelavcem in se jim zahvaljujem za opravljeno delo. Vsa skupaj ocena celotne sezone, teh 60 tekem do tega trenutka, tam dobra 3, lahko bi doživel tudi kolaps, razpad, potopili bi se vem. Marsikdo nam je to napovedoval, zato nas je to še tudi nekoliko bolj motiviralo in nas motivira še naprej. Tudi zato smo rečimo, da želimo tudi pred začetkom lige za prvaka preveč govoriti, ampak se lotiti stvari korak po koraku. Naš cilj je bil, da v enem kosu, tako psihično kot fizično, pridemo v ta 15. 22. marec, to nam je uspel, brez notranjih trenih, brez velikih nesoglasij. Tukaj smo, dotle smo prišli in zdaj je edini cilj, ki ga vidimo naprej v naslednjih 10. krogi, je uvrstitev v polfinale. Gremo iz tekme v tekmo, želimo biti, prostora je za 4, 2 odpade pa. To je makro cilj, je polfinale, medtem ko je mikro cilj, da bi se nam posrečal tiha želja biti na poziciji 1 ali 2, ki prinaša prednost. Ampak še enkrat, ključni cilj je uvrstitev med 4 in potem se lahko bomo definirali, kako stvari lahko stojijo naprej. Bomo potrpežljivi, razmišljamo pozitivno,
in tako bomo tudi krmili od naslednjega tedna naprej. Spoštujemo vse, se pa ne bojimo nikogar. In za konec, še, ker smo že pač tako lepo zbrani in ker se pač tako veliko stvari vrti in piše tudi o nekaterih drugih stvarih, bi pa tole zaključil, pač to je, kar se nas tiče, o Blažu Mesičku. Minil je dovolj časa, govorim kot trener Olimpije, ne kot izključno trener Olimpije 2016-2017, kaj je bilo prej, boste vi sami najboljši, boste vi vedeli. Minilo je dovolj časa, dovolj časa od njegovega odhoda, da lahko rečemo kakšno tudi na to temo. Odšel je, ker je bil nezadovoljen s svojim razvojem in napredkom v Ljubljani, tako je bilo to definirano. Se pravi, razvojem in napredkom v Ljubljani. Ne? No, zdaj pa nekaj dejstev, bomo samo dejstva povedali. Prvič, bil je redno plačan v tej sezoni. Bil je dražji igralec kot Janković, Jefferson ali Oliver, kaj šele vsi ostali slovenski igralci. Po poškodi se je vrnil direktno v ekipo in dobil status nosilca. Vsi smo se mu prilagodili, če je čutil bolečino ali utrujenec, je delal po posebnem programu. Njegove minute v Ljubljani nikoli niso bile vprašljive. In zdaj, da si bomo seveda lažje predstavljali vse te stvari, bomo takole rekli. Endel Brindisi, 18.12. do 15.3. To je točno 3 mesece, 2 dni manjkata. 8 tekem v državnem prvenstvu Italije v 3 mesecih in ena v pokalu. Tista v pokalu je igral 3 minute. Skupaj 14 minut na tekmo, 3,9 točke na srečanje. Met za 2 točki, nič 75 skozi 1,6, se pravi en met pa pol manj kot enega doseženega. Trojka, 2 poizkusa 0,6 v 14 minutah, indeks 0,6. 0,6. Endel Brindisi 3 mesece, 9 tekem. Union Olimpija, 28.9. Sremska Mitrovica, 17.12. dan preden igramo z Mego, skupaj 2 meseca pa pol. Liga ABA, 13 tekem, povprečje minut 20, 8 točk, indeks 6.3. Liga Nova KBM, 8 tekem, 20 minut, 12 točk, indeks 10.5. Eurocup, 6 tekem, 19.5 minute. 7,8 točke na tekmo, 6,3 indeks. Skupaj Union Olimpija, 27 tekem v 2 mesecih in pol. 20 minut na igrišču, 9 povprečje, 7,3 indeks. Toliko o razvoju Mesička v Endel Brindisiju. Poglejte si na mapo, kje to je. In kdor bo še enkrat rekel in primerjal Endel Brindisi pa Union Olimpijo, pa ne da jo v hudi zmoti. To je grozovito. Union Olimpija je lahko bankrotirana ali kakorkoli je za Endel Brindisi, rajš ne bom rekel kaj. Zanima me, kako zgleda dopoldanski trening v Endel Brindisiju. Pa kako zgleda popoldanski trening. Pa to je razvoj slovenskega mladega igralca v tujini. Da v 3 mesecih odigra 8 tekem in igra 14 minut na tekmo. Da je 8. tujec. Da če je 7 tujcev zranih, sedi na tribuni. To je nezadovoljstvo za Union Olimpijo, z njegovim razvojem. No, tukaj se pač stvar poča, to povem kot trener za te, ker je izvol s stavkom, da je nezadovoljen z razvojem. Vse ostalo me ne zanima. Samo da si nalijemo tukaj le mi čistega vina. In druga stvar, bom Jana Barboriča vam potegnil, ki je lansko leto igral v Portorožu, ligo za obstanek. Nikoli lige za prvaka slovenske še ni igral. Ja, sam najbrž boste, bo kdo rekel, da je on je pa že star, ker Messi je 19, Jan Barbarič pa 21, ampak Jan Barbarič je že ostarili, ne? On je že po vsej verjetnosti možakar si zasluži pokoj. Ne? On bi mogel pri 21 po vsej verjetnosti igrati za Sacramento, če ne je pa prej že star. Ne? No, vam bom povedal, ta Jan Barbarič je v tem obdobju, ko je Mesiček v Endel Brindisiju odigral v Ljubljani 28 tekem. Drugače pa jih je v Ljubljani odigral v letošnji sezoni 59, eno je manjko, to je v Ulmu, s 16 minutami, 5 na točke na tekmo, 5 indeks.
Se pravi, Olimpija ne daje priložnost mladim igralcem in jih ne razvija. Jaz samo upam, da ga je kaj izučilo, pa še ena stvar, da ne bo pomote, da je imelja Tjana Barbarič pa Mesička, njegov status v ekipi Gašparja Okorna v Ljubljani je smešno. Mesiček je imel zvezdniški status, odprte roke. Ker je to tako pravilno, ker smo to želeli. Kaj nam je vrnul? Vrnul nam je odhod brez pozdrava, ker je pa še posebej, to se bo treba tudi učiti v življenju, da prideš, sežeš v roko in rečeš na svidenje. In druga stvar, ki je naj razmisle, jaz upam, da ne bo hudih posledic, da se bo potem vrnul. Je pa stvar jasna, za vsako palco raste, za vsako rit raste palca. Žal pa to ni palca bila, ampak to je bil bejzbol ki. Pa ne samo po riti, ampak tudi v. Okay. To je, kar se mene tiče. Na koncu bi se vam zahvalil za udeležbo. Jaz bi se vam zahvalil tudi izrecno za projektno poročanje o Union Olimpiji in o njenih, tekmah ali kakorkoli. Spremljam vse medije, tako da hvala lepa za korektnost in upam, da se malo spet vidimo. Hvala lepa. Kakšno vprašanje pa že na to. Zanima me, glede to, da Liga po dolgem času igra prvi del evropskega državnega prvenstva, da je malo fora, bi to sploh počela, ne bi počela. Zanima me vaša klubska izkušnja na tem področju, če bo morje biti spet prišla debata po koncu sezone z vodstvom KZS, ali je to škodljivo ali primerno ali korisno? Glejte, KZS je pač to zahtevala, mi smo pač to mogli narediti. Zdaj škodljivo, ne škodljivo, to je zdaj izredno težko. Škodljivo je, jaz kot trener lahko rečem, škodljivo je za ekipo, da igra. Za tako ekipo, s takim budžetom je škodljivo, da igra 60 tekem v takom obdobju. To je definitivno škodljivo, ker može biti čarovnik. Ne? Druga stvar, ki je, pa če že gremo, ta vprašanje se mi zdi v redu, zakaj, zaradi tega, ker če že gremo v prvi del, se pravi, mi začnemo v prvi del, ne? Igramo 22 krogov. Jaz danes sprašujem KZS, kaj ima ta Krka in Union Olimpija, ki sta številka 1 in 2 po 22 krogih. Nič. 0-0-0-0-0, 22 krogov. To definitivno ni dober sistem. In če želijo, okay, da se to od prvega dela dela, bo treba nagraditi tistega, ki je po prvem delu prvi ali pa drugi ali pa tako karkoli. Varovalke je KZS postavila, ne? KZS ogromno razmišlja s postavljanjem varovalk. Postavila je varovalko spodnemu domu. Prenašamo naprej, ne prenašamo vsega, da se ne bi kaj delila ali kakorkoli. Varovalka. Postavila je letošnji sezoni, je ukinila četrtfinale. Veste, zakaj je ukinila četrtfinale? Zato, ker so se bali, da bi se morda najdel dovolj nor človek v Union Olimpiji in bi prvi del odigral z neko mladinsko ekipo, pa še z eno pobral tistih 5-6 zmag spodnemu domu, šel zdaj v ligo za obstanek s prvo ekipo, pospravil zgodbo 10 zapored, osvojil 7. mesto in šel na številko 2. Ste pripričani, da bo dvojka dobi Olimpijo gladko, da je to tako velika prednost. Varovalka je postavljena, samo 6. ligo za prvaka. Ok, kje pa je varovalka za zgornji dom? Pa še drugo vprašanje. Zadnjih, Krka se je uvrstila en krog pred nami, mi smo se pa 8. februarja. Zadnje 4 kroge, tukaj se je poraja veliko vprašanj v zadnjih 4 krogih. Mi smo odigrali korektno, ampak kaj pa, ko smo šli v Koper? Greš pa. In kaj? Kaj pa stavnice v modernem športu za zadnje 4 kroge? Sistem ni dober. S tem bo treba spremeniti. V tem primeru je pač Union Olimpija pripravljena od prvega dela igrati. Ni nobene težave, če se seveda sklepa kakšen kompromis. Nas je izredno motil v prvem delu, ko smo igrali 3 tekme na teden, da se ni dal dogovoriti s košarkarsko zvezo nič. Da sem se mogel jaz, pa direktor, pogovarjati z drugimi klubi in mi usklajevati termine. Tukaj moram reči res hvala praktično vsem,
in najdete te termine, kdaj bomo s kom igrali. Oni so to samo potrdili. Ko so pa rekli enega lepega belega dne, ne, vi boste v soboto igrali v Domžalah, ker je to derbi nove KBM, gor dol, smo mi mogli kar po 6 nedelje na ponedeljek predstaviti, odigrati v Domžalah, tekmo, se vsesto na delo na avion, igrati s Karpoši čez 2 dni v Valenciji, se prepelati na MZT, pa za avion se vsest, pa se z Vlaškim odigrati tekmo. A je to fair? Helios je igral pa Ligo šampionov. Je pa 3 tekme odigral v decembru, malo si je s Krko tekmo prestavil, malo si je s Tajfunom tekmo zamaknil, to je pa v redu. To ni v redu. Tukaj je naša zamera. Ni zamera, da mi od prvega kroga igramo ligo. Tukaj je naša zamera. Treba si je prijeti tudi nasprot. Če že želijo tako enotno ligo. Sa se jih da vprašal, kaj ima KZS tako odnos do vas? Jaz se tega definitivno nisem sprašval. Moram reči, na KZS jo že nekaj let nisem bil, pa me nečkaj preveč ne vleče. Če za direktora vprašanje, kaj ima KZS tako odnos do vas? Ja, to je vprašanje za njih, mi imamo do njih korekten odnos. Mi smo od dneva ena, ko je bil ta pravilnik sprejet, kot se lahko spomneš, nismo mi tisti klub, ki je kadarkoli rekel, da bo šel proti čemorkoli. Če so pravila taka, to je bilo izglasovano demokratično, znotraj organov, ki so za to na voljo, bomo mi to od prvega dneva igrali. Ampak, kot je Gašpar rekel, pričakuje se pa zdaj takšen korak nasproti, vemo že prva tekma. Tukaj je prišlo. Če tam se v bistvu, konflikt, vemo, da je to iz nekih drugih konfliktov na višjih sferah, ne, med klubom pa zvezo, ampak pač tudi smo pa kolateralna škoda včasih teh peripetij žal. To, da smo mi s Krko recimo mogli odigrati, ne, jaz vam bom dal primer. Ne. Rogaška pa Helios sta se dogovorila, da ena tekma slovenskega prvenstva igra tudi za Alpe Adria Six Cup, ali kako ja, ne? Ampak to je zaradi tega, ker je Alpe Adria priznan od FIBE, pa to lahko naredimo. ABA liga, ne? Ki pa kao se v ABA ligi se pa pač to je pa se ne sme govoriti, pa Krka pa Olimpija morata igrati 4 tekme od 1. oktobra do 25. decembra. Ki bi tudi lahko 2, ne? Bi se dogovorili, štejeta in to je to. Pa se ni dal najdeta. S Krko smo bili že dogovorili. Pa smo bili s Krko, da ne bo pomote, s Krko smo bili dogovorjeni. Pa je košarkarska zveza posegla vmes. Tukaj je zamera. Pa še vprašanje. Mi smo javno povedali, da bi slovensko ligo radi igrali v določene tekme v Stožiški svoji mali ogrevalni dvorani. Najbrž še poznate. Kapaciteta 600 gledalcev. 800. Ajde, 800, če še prekraj. 800. Garderobe iste. Prošnja je zavrnjena, ker moraš se sprehoditi v drugo nastropje v garderobe. Ker se je dvigalo, moraš odpelati v drugo klet. Češ, da je se ne ustrezno, kar se zgodi tudi v bivših hali komunalnega centra ali pa v Laškem, pa so to super dvorane, ne zdaj narobe razumeti. Ampak tudi pač greš po vstupnicah dor, ne. A je to v redu? Skratka. No in to so stvari, a ne, tukaj so stvari, kjer mi nimamo težav s tem. Drugač pa moja izkušnja je, po eni strani, v tem trenutku prednost Uniona Olimpije, da je igrala prvi del, že na pokalu se je videl. Ker imamo stik z domačimi ekipami, prej tega ni bilo, ti si igral ABA Evropa, padel si direktno v pokal, nisi vedel niti približno s kom, kako to zgleda, ali pa direktno v ligo za prvaka. In te je počakala Rogaška. Pa ti si zdaj igral 2x z Rogaško, 3x z Laškim. Imaš občutek, približno veš, kaj te čaka in kako je. To pa je prednost, kot trener govori. Pa še to ne, v tem sistemu ne. Prej so vsi govorili, lej to Olimpijo, pa lej to le Krko, pa Lanslet, Helios, pa Tajfun, oni pa kar v ligo za prvaka pridejo, pa se vsi rezultati pokrajšajo, pa moramo biti kar vsi na 0-0, ker gospodje z ABA lige pridejo. Ja, kaj pa je zdaj drugače? Ja, kaj, zdaj smo pa 22 krogov se požgali en med drugim, pa gremo še enkrat z 0. So pa dobre tuje prakse, tudi za manjše lige obstajajo. Vsi imamo Eurobasket, pa si lahko malo pogledajo, kakih sistemi obstajajo. Normalno, da ne moramo je takoj v četrt finale, ker bo premalo tekem. To lahko delajo Španci pa z 16 članskimi ligami. Obstajajo pa tudi dobre prakse z 10 ligami, z 10 ekipami ali pa z 12. Tako da to je to. To je samo kritika. Prosim, zapišite, da je to dobro namerna kritika, ker če ne nas bojo, bo kaj tka nas čaka, če se zdaj.
še kaj? Pričakujemo tudi konkretne izjave ali bo še vedno tako skop predih najavljeno? Ne. Tudi tukaj bo Liga za prvaka? Ne. Od zdaj naprej bomo dajali normalne izjave. Mišliš, da ste s temi kratkimi izjavami dosegli svoj namen? Ne, jaz sem pač samo želel in tudi smo na začetku rekli, da bomo v Sloveniji manj govorili pa probali kaj narediti, zaradi tega, da nas ne bo kdo. Tudi sami slište, tudi igralcem je prepovedano, da karkoli napovedujejo, kakorkoli. Gremo korak po koraku in pač korak po koraku to pomeni, da tisti dan pač želimo odigrati po najboljših močeh, na koncu pa zahvala mi igralcem čestitam. Sem pa vedno povedal, da če pa kdorkoli želi, mislim, da je bila ekipa tista, ki je to vprašala, če kdo želi kakršnokoli pojasnilo, lahko me kadarkoli pokliče, pa bom za vsako slovensko ligo dal izjavo za tisti časopis ali pa za tisti medij, kakršno želite. Bo pa tudi zekaj za srbeležno vejce na koncu. Jaz smo še na vprašanje na Ligo za prvaka. Letos bo po svojem malo bolj kompetitivna, ker ne bojo vse ekipe direkt še v play-off, ne? Ampak po svoje pa prvo mesto ne prinese premijali prejšnje mediti nič, prejšnje mediti si v prvi vred, v Ligi za prvaka se šel direktno lago, ne glede na play-off. Je to zgodi, kakšna bo klubska strategija in pogled na to? In zdaj, tle je ta nonsens, ne. Košarkarska zveza Slovenije ne priznala ABA ligo. Pa je tako. Zdaj, kako KZS lahko reče, prvi po rednem delu se uvrsti recimo v ABA ligo, me razumete kaj ne? Yeah. A v bistvu te lige ti ne podpiraš in jo ne obstaja za tebe, ne? Ampak ti pa imaš, prvi po rednem delu se bo uvrstil v ABA ligo. To ne gre skupaj, to je... To je varovalka. Ne, to ni varovalka, to je nervost. To je nervost. Dve varovalke. In jaz prvi slišim to, prvi poredni. Ne, to je bilo do zdaj, zdaj pa finalist. Zdaj sem finalista. Ja. Finalista, mislim. Kaj ne rečem, ne, tukaj pač pride do tega, da ti prvo mesto potem prinese samo prednost, da ti prvo mesto prinaša samo prednost v polfinalu domačega igrišča, ne. V bistvu pa, če si številka štiri, ne, še vedno, tako kot v prejšnjih letih, ne zgubiš ABA lige, ampak pač možeš dobiti polfinale, pa dobiš polfinale, pa greš naprej. Ne. To zdaj, a je Krka direktno izpadla, pa se to ime briše, kaj se pa zdaj naredi, če je Krka finalista, kdo gre zdaj, drugi, tretji, a to bo kar KZS določilo, a KZS lige ne priznava. Ne, vse napisa ja. Prvi, drugi, tretji, v državnem, pa pol, ampak to dobro prebere, za mednarod, za te, in regionalne tekmovanje. In regionalna, in kaj pa je, ABA liga je regionalno tekmovanje, je ne. Samo če jo ne priznavamo, če jo KZS ne priznava. Tukaj je treba reči bobo bob, vi se pa vem, kaj misliš. Mislim, da vsem prvo mesto po rednem delu prinaša pač klub samo prednost polfinala in kasnejšega finala, eno tekmo več doma. Tako da to je pač, strategija bo to, kar je tekmo po tekmo uvrstice v polfinale in da vidimo, kaj pol. Koliko tem oseba ta sezona izčrpala, imaš še energije, ognja za naprej? Več kot dovolj. Več kot dovolj. Zadovoljen sem s to sezono. Vidiš, da sem rekel, da sem zadovoljen, ker sem danes pred vami in to je to. Ja, vse v redu. Pogodba je do konca ali... O tem pa ne bomo. Pogodba je do konca. Kratko sem dočaril. Tako je. Zdaj se podaljšeno, ali bo se potrebno konec? Ne, ne bomo se o tem. To se stvari, ki bojo po koncu sezone prišli na nas. Ja. Jaz sem vesel, jaz sem ravno vesel, da je Mirko Mulalič danes prvič tudi zadel tako, kakor je zadel. Vrača se. On bo 100% pravi v Ligi za prvaka. Kratko računamo na njega. Tudi, ko boste tele papirje pogledali, boste videli, da njegova vloga in njegova tudi statističen pogled več kot dobra. Postaja kot nosilc in kot izredno pomembno člen to, kar je bilo, je bilo, do zamer ni nobenih. Bi pa sam to, da razčistimo, ker se nekaj pojavljajo ene teorije, da sva midva z Mulaličem fizično poračunavala, pa da je to clash egotov, pa neke zgodbe. Dajmo to razčistiti. Nič od tega ni. Zgodba je končana. On je tukaj in je član bil tudi ves čas unijo na Olimpiji. Nobenih ne bomo delali tukaj enih velikih stvari iz tega. In jaz si samo želim, da bo tudi čim prej fizično pa to, kar je, nazaj. In mislim, da nam bo ogromno pomagal v
prihodnosti. Res računam na njega. Pa še nekaj vprašal, včeraj je bil na nekaj prispevku na televizijah, so komentirali malo nastop slovenskih igralcev, zmago pa Horvat pa ne vem še. Pa se zbrali. Pa mislim, da je zmago rekel, da bi mogli mladi več dobiti priložnosti, tudi pri Olimpiji, da je idealna liga, da bi več igralcev, kako komentiraš. Jaz si moram reči, tega prispevka nisem ogledal, si ga bom. Dajmo to tako reči, jaz izredno spoštujem Zmaga Sagadina. In je tudi najtrofejnejši trener in vse, kar so odzraven. Tukaj, da zaključimo, se mi pa zdi pač, da pa določene stvari niso več tako, kot pa so bile v njegovih časih. A ne, jaz imam Olimpijo za 300 jurjev, a ne. A je sploh treba še kaj pokomentirati? Ali takrat, ne vem, so bile še marke? So bile priprave tok. Ne vem, a je sploh treba reči? A je sploh treba kaj še reči? So se stvari pač spremenile. Jaz živim v enem realnem času. Zdaj, a mladi dobijo dosti priložnosti, ali ne? V teh mladih to je grozovito, to je zapisanega toliko prilidiga. Pri nam je, kdo je mlad? Moj sin. Ne, resno, kdo je mlad? Kdo je star? Jaz star, da me eno stvar igrajo, dobri pa slabi. In še eno stvar, dajmo si razčistiti. Vsak mlad, ki bo dovolj dober, pa ki si bo zaslužil, ker preveč je tega, to je bilo toliko spotencirano, mladi ne igrajo, priložnost mladim, mladim to, mladim uno. To se je toliko spotencirano, da vsak, ki je mlad, ne bi kar igral prvo SKL ligo, ali pa, če treba, pa še ABA ligo. Vsak, ne glede na to, a si človek zaslužil ali pa ne. Jaka Blažić je zaslužil, Goran Dragić je zaslužil, ker je bil mlad, Zoran Dragić je zaslužil, Luka Dončić, brez veze, da razpravljamo o njemu, ker je pač to nekaj iz drugega planeta. Gregor Hrovat. In tako naprej. Zdaj, Gregor Hrovat je star, ker je 22 let, ali koliko star, on je starček. Jan Barbarić je starček z 21 leti. Mislim, to se je vse zmešalo in se govori samo še o mladih, ki ne bi dobivali priložnost. Jaz pa pravim, vsak mlad, ki si bi zaslužil, mislim, da smo vsi trenerji toliko pametni, da vsak, ki bi bil toliko dober, bi ga na igrišče postavili. Nekateri so pa celo sforsirani, ker mi rečemo, da so talentirani. To je pa nov izraz, to je pa še en izraz, še en termin. To so pa talentirani. Recimo, Blaž Mesiček je talentiran mladenič. In si zasluži priložnost. Ajo, je dobil v Ljubljani, ma je. Mislim, to je zdaj treba razčistiti. A si jo zaslužil? Tle se pa že lahko pogovarjamo, a ne? A ti je žel, da si mu to dal? Ne. Dal bi mu še do konca sezone. Ti ste potem kaj slišala? Ne. Konec. Sem že povedal. V bistvu, kaj je mlad in kaj je star? To je ključno vprašanje. Za mene je Gregor Hrovat, vi star igralec. Za mene je Nikola Jaković je najmlajših centrov, ki sem jih imel kdajkoli. In ni prav, da se zdaj pričakuje in pritiska, pa še stavek, slovenska stroka uničuje mlade igralce. To je pa naslednji termin. Slovenska stroka uničuje mlade igralce. Vsi mladi pogodbe vemo, kako je. Pri 18-ta moraš podpisati. Vsak do 18-ga leta lahko gre. Vsi grejo iz Slovenije. To, kar je včasih delala Union Olimpija iz Gruzijo, Afriko in ostalimi, zdaj dela Španija in ostali iz Slovenijo. Predeni možak je star 18 let, hvala lepa na svidenje. In zdaj slovenska stroka jih uničuje. Oni ne ostanejo, ker je slovenska stroka za nič, ker so klubi za nič in tako naprej. Ni vse čisto tako, kakor se tole govori. Jaz bom še enkrat rekel, jaz mislim, da je slovenska stroka v evropskem merilu nad povprečjem. Kakorkoli obračamo. Od asistent coachov pa do head coachov. Pa tudi malo premalo sami sebe cenimo. In tudi ne zafura vse slovenska stroka. Vsaga 16 let starega pavijana, ki misli, da lahko igra. Da razčistimo to. Tist, ki si v zaslužu, bo tudi igral. Če si Jan Barbarić zasluži po drugaški, da igra, pa če igra za en drek, naj se usede na klop. Če si pa zasluži, da igra v Eurocupu še ta drug polčas, ne igra pa 20 minut, pa je star 21 let. In tukaj se, to je moj pogled. Zdaj pa, da ti načrtno kar mladi, ja, prav, pa pa imamo, ne vem, mlado ligo. Danes noben igralec več v mladinski ligi, jaz imam tukaj, ni sposoben dati 50 točk.
Naj da 50 točk, naj sam prenese naslov. O teh igralcih mladih, ki vi govorite, ki so igrali pri 18 letih, so v mladinski ligi sami naslove nosili. Vzel je žogo, pa je pospravil na Final Fouru. Malo drugačnih Final Fourih, pa je prinesel kanto. Pejte si pogledati mladinski Final Four, pa mi vi povejte, kdo v teh s prstom pokažete, reče, da si zasluži 20 minut prve lige. Ja, prid pa bolj boljši od Gorana Jagodnika, pa od Stipeta Modriča. Ja? Pejte. Pa ne. Ampak hočem reči, tukaj vam povem tako, kaj je. Ne? Ne vem, kaj so pa pač drugi strokovnjaki si o tem mislili. Jaz si pač to mislim tako, kot sem povedal. Tako relativno malo poškodb na število tekem, kako si pa tudi motivacijsko se tam zvedel, kako si ti zadovoljen s stanjem psihofizičnim? Odlično. Moram reči, jaz sem zadovoljen, predvsem bi zahvalil bi se fizioterapeutu, kondicijskemu trenerju, ogromno posla so imeli, poškodbe so nas zaenkrat obšle, ta stavk upam, da se mi ne bom maščval, zato upam, da bo še naprej tako. Smo pa definitivno seveda mogli biti izredno pametni v tem procesu. Časa za trening smo imeli to, kar smo ga imeli, mogli smo paziti, da ne stvari ne preobremenjujemo. Drugače pa vzdušje dobro. Energije mislim, da imamo še dovolj. Rabimo se tudi spočiti, predvsem moramo pa glave spočiti. To si bomo zdaj dva dni vzeli prosto, potem pa zavihamo rokave pred ligo za prvo. Hvala lepa. Isto je pa, ko pak, ali pa sam sem.